Podelitev ob spremljavi godalnega kvarteta Vega je bila v Trubarjevem domu v Loki pri Zidanem mostu. V tem kraju namreč zdaj biva pisatelj iz zamejstva Rebula, ki so ga za nagrado predlagali poslanci Lojze Peterle, Milan Zver, Franc Bogovič, Patricija Šulin in Romana Tomc. Ivo Vajgl, Tanja Fajon in Igor Šoltes so predlagali Spomenko Hribar, eno vodilnih intelektualk, ki je sodelovala pri ustanavljanju samostojne Slovenije. Rebula se je kot predstavnik manjšine v Italiji, kjer je živel in ustvarjal, vse skozi s peresom trudil za svobodno Evropo. Danes je črnogled in se boji, da se celotnemu planetu slabo piše. Kar se Evrope tiče, pa se bojim, da se utegne ob kakšnem novem dinamizmu med velikimi silami, da se utegne ta Evropska unija tudi razmajati. Torej ne bi prisegel na njeno večnost, nikakor ne. Sicer si nadvse želi, da bi ta tvorba zdržala, še posebej zaradi manjšin, ki se zaradi brisanja meja čutijo bolj povezane z matico. Če bi unija razpadla, bi bilo to za Slovenijo katastrofa, meni Spomenka Hribar, vendar je tudi ona pesimistična. Če ne bo naprej spoštovala zares tudi majhne države, se pravi majhne mednarodne subjekte, kot je Slovenija, da bojo male države nekako na obrobju, kljub temu, da so enakopravne načelno, potem se bo začela krhati ta lepa in velika unija. In to bi bila katastrofa. Hribarjeva je izpostavila še slovensko zunanjo politiko, ki je skozi vse vlade od osamosvojitve naprej vazalska in nedržavniška, kar ni v evropskem duhu.